Evangelij po Matevžu, 22. poglavje. In odgovarja je jim zopet, govori Jezus v prilikah rekoč. Nebeško kraljestvo je podobno človeku, kralju, ki je napravil svatovščino svojemu sinu. In pošle svoje hlapce, naj pokličejo tiste, ki so bili povabljeni na svatovščino, a niso hoteli priti. Zopet pošle druge hlapce in veli, recite povabljencem, glej, svojo pojedino sem pripravil, moji junci in pitanci so poklani in vse je pripravljeno. Pridite na svatovščino. Oni pa niso marali in so odšli, eden na svoje polje, drugi pa po svoji kupčiji. Drugi pa so zgrabili njegove hlapce in jih zasramotili in ubili. Kralj pa se razjezi ter pošle svoje vojske in pogubi tiste ubijalce in požge njihovo mesto. Tedaj veli svojim hlapcem, svatovščina je sicer pripravljena, toda povabljenci niso bili vredni. Pojdite torej na razpotja in kolikorkoli jih najdete, jih pokličite na svatovščino. In tisti hlapci odidejo na ceste in zberu vse, katerekoli najdejo, hudobne in dobre. In svatovska dvorana se napolni z gostmi. Ko pa pride kralj, da pogleda goste, ugleda tu človeka, ki ni bil oblečen v svatovsko oblačilo in mu reče, prijatelj, kako si prišel sem, ko nimaš svatovskega oblačila? On pa mu umolkne. Tedaj kralj reče služabnikom, zvežite mu roke in noge ter ga vrzite v zunanjo temo, tam bo jok in škripanje z zobmi, kajti mnogo jih je poklicanih, a malo izvoljenih. Tedaj odidejo farizeji in se posvetujejo, kako bi ga ujeli v besedi. In pošljajo k njemu svoje učence s Herodovci, naj reko, učenik, vemo, da si resničen in Božjo pot v resnici učiš, in ti ni mar nikogar, kaj ti ne gledaš ljudem na lice. Povej nam torej, kaj se ti zdi, ali je prav dati cesarju davek ali ne. Jezus pa, spoznavši njihovo hudobnost, reče, kaj me skušate, hinavci? Pokažite mi davčni denarij. In oni mu prineso denarij. In reče jim, čigava je ta podoba in napis? Reko mu, cesarjeva. Tedaj jim reče, dajte torej cesarju, kar je cesarjevo, in Bogu, kar je Božje. In ko to slišijo, se začudijo, ter ga puste in odidejo. Tisti dan pristopijo k njemu saduceji, ki pravijo, da ni vstajenja, in ga vprašajo, rekoč, učenik, Mojzes je rekel, če kdo umre brez otrok, naj vzame njegov brat njegovo ženo in zbudi seme svojemu bratu. Pri nas pa je bilo 7 bratov. Prvi se oženi in umre, in ker ni imel zaroda, zapusti svojo ženo svojemu bratu. Ravno tako tudi drugi in tretji prav do 7. Nazadnje za vsemi pa umre žena. Obstajenju torej, čigava žena bo od teh 7, kajti vsi so jo imeli. Jezus pa odgovori in jim reče, motite se, ker ne poznate ne pisma, ne Božje moči. Obstajenju namreč se ne ženijo in ne može, temveč so kakor Božji angeli v nebesih. Za obstajenje mrtvih pa, ali niste brali, kar vam je rekel Bog, govoreč, jaz sem Abrahamov Bog in Izakov Bog in Jakobov Bog. On ni Bog mrtvih, ampak živih. In ko to slišijo množice, se silno čudijo njegovemu nauku. Ko pa farizeji slišijo, da je saducejem zavezal jezik, se zbere v kup. In eden izmed njih, učenik postave, vpraša, izkušaje ga. Učenik, katera zapoved je v postavi največja? Jezus mu pa reče, ljubi Gospoda, svojega Boga, z vsem svojim srcem in z vso svojo dušo in z vsem svojim mišljenjem. Ta je prva in največja zapoved. Druga pa je tej podobna. Ljubi svojega bližnjega kakor samega sebe. Ob teh dveh zapovedih visi vsa postava in preroki. Ko so pa bili farizeji zbrani, jih vpraša Jezus, rekoč, kaj se vam zdi o Kristusu? Čigav sin je? Reko mu Davidov. Vpraša jih,
kako ga torej David v duhu imenuje gospoda, ko pravi: Rekel je gospod mojemu gospodu, sedi na mojo desnico, dokler ne položim tvojih sovražnikom, tvojim nogam za podnožje. Če ga torej David imenuje gospoda, kako je njegov sin? In nihče mu ni mogel odgovoriti besede, in od tega dne si ga ni upal nihče več vprašati.